jaz igrat recimo in potem varovana stanovanja, pa ta eko, ekološki bazen, to so glavni dve taki projekti, ki bi jih želel, oziroma tudi sodelavci mi, da bi jih poskušali v naslednjih letih, da bomo eno tem letu izpeljati za javno zasebnih partnerstv, da vemo, da nekaj denarja za investicije z države ne bo, evropske projekte oziroma sredstva, pa še ne vemo nič kaj, v katero smer bo šlo. Konkretnih ponud, ampak jaz mislim, da smo pa zdaj srečali v nekem manjši skupini, individualno, da se skoraj preplečan ne bo, da se bo našlo vsaj za eno področje. Imamo glavne mrene vse za komunalne, se pravi ceste, pločnike, kolesarsko stezo, stanovanske soseske, te manjše domovodnice, tri na krajevnih skupnosti. Decimo se zdaj pripravljamo za ta bazen. Mislim za samo šmarje, pa to ne bo pomenilo za pretočnost prometa, ampak za varnost prebivalcev šmarja, semafor pri starem hramu, če to imenujem, to je v sklepni fazi in seveda zaprtje ceste v mestenju proti Lembergu, v tem starem križišču, ker vemo, da je tam nova cesta, z tem, ko bo križišče veliko bolj pretočno. Zdaj v tej prvi fazi, ker daj bo prišlo te večje rekonstrukcije celotne ceste med Gramljami in Dobovcem, to je vprašanje. Zapre se v roku 14 dni sa ta cesta, ne zapre se pa recimo danes, ker bo ravno potem po tem prostoru bo poteka kanalizacija, ki bo potrebno to z pregrado in se to poruši. Ta hiša, ki je bila gostilna, ima zasebni lastnik. Mi smo občina pa takšna je to uredila, očistila, da je malo lepše. Pa vsak čas pričakujem tega lastnika na pogovoru, ker je to on pripravljen prodat, za vprašanje cena. In en sosed je pripravljen delno kupiti, en del, vemo kaj s drugim sosedom, da bi poskušali to odstraniti, ker tam se ne bo nobenega dovoljenja za namestno gradnjo ali karkoli drugega, ker je v prihodnosti predvideno krožišče, križišče in karkoli. Zelo zadovoljen s tem srečanjem, ker je to srečanje nastalo na pobudo tudi podjetnikov. Mogoče smo malo zatajili pri pošiljenju mobil. Res smo jih poslali 300, ampak bi morali res vsem registriranim, to je preko 600, da bi bila udeležba sigurno še večja, zato bomo to pri naslednjem srečanju popravili.